Čeprav je bilo vreme bolj kisle narave, to ni izbrisalo nasmehov z obrazov številnih, ki so na dom na Frati prišli kar peš. To srečanje nam kar nekaj pomeni, tako se srečamo z Žužemberkom, Trebnjem, Mirno pečjo, se pogovorimo o naših dogodkih, o njihovih, to je druženje. A poleg druženja so takšna srečanja tudi priložnost, da se društva pogovorijo o težavah, s katerimi se srečujejo. Kot veste, vse posod so nekako težave finance, ne? In vsa društva imamo nekako s tem problem, pa moram reči, tudi v občini Trebnje se to dogaja. Osnoven problem, dobro, poleg samega financiranja je jasno pritegniti mladino v društva. Mladina bi prišla v društva, če jim nekaj omogočiš, nekaj daš, kar je pa zopet zaključen krog z tistimi finančnimi sredstvi že prej omenjenimi. Poleg vse manj denarja iz občinskih proračunov pa je zaradi gospodarske krize čutiti tudi velik upad donatorjev in sponzorjev, so poudarili sogovorniki, ki so hkrati ponudili tudi rešitev. Društva se bojo mogle postaviti tudi na svoje noge, morale bojo znati, čeprav je delo prostovoljno, ampak za društvo to, kaj zorganizira, je tudi nekako račun. Ne glede na težave v društvih ostajajo optimistični, saj verjamejo, da bodo prišli boljši časi. Tudi z nekaj denarja se lahko veliko postori.